Sončni park pred Dominikanskim samostanom je bil pretekli vikend v petek in soboto odet v barve festivala Arsana. Prvi večer je park dobesedno pokal po šivih, saj je nastopila trenutno v Sloveniji najbolj priljubljena zasedba Joe Kraut. Nadomestni koncert, ki se bi moral odviti na zaključku glasbenega festivala Arsana v mesecu avgustu, je na travnati podi privabil tako mlade kot nekoliko starejše podpornike glasbene skupine. Joe Kraut s svojo ustvarjalnostjo, udarnim šegadelik rock'n'rollom podirajo mejnike v svetu bendovske glasbe in veljajo za trenutno najbolj vročo mlado glasbeno zasedbo, kar so suvereno izpeljanim koncertom tudi dokazali. Sobotni dan se je v Sončnem parku pričel s produkcijo solistov pevskega oddelka glasbene šole Karol Pahor Ptuj v sodelovanju z oddelkom za popularno glasbo in jazz. Pevski oddelek glasbene šole Karol Pahor Ptuj že 20 let vodi akademski glasbenik in profesor Samo Ivačič. Na koncertu smo lahko slišali izredno raznolik program od jazza, popa, bluza pa do roka. Pevci so nastopili ob spremljavi učiteljev šole, ki so aktivni glasbeniki in nastopajo v najrazličnejših projektih. Wicked Nation, ki so se publiki predstavili kasneje, pa raziskujejo nove oblike in zvoke jazz popa in ga združuje s sodobnimi oblikami soula, eksperimentalnega R&B-ja ter kitarsko podlago, ki črpa navdih iz zvoka funka 70-ih let prejšnjega stoletja. Radijske postaje in glasbeni navdušenci so jih hitro označili za eno najbolj navdušujočih mladih domačih zasedb. Za vrhunec sobotnega večera pa je poskrbela 4-članska glasbena zasedba iz Novega mesta Murphy.